Se tudi na vašem podstrešju nahaja prah na starih gospodinjskih aparatih, ki sicer še delujejo, ampak ste jih raje zamenjali za nove? Po novem lahko v slovenski Istri naprave, ki še delujejo ali pa so potrebne popravila, odložite v enem od štirih kotičkov in jih ponovno pošljete v svet. Gre za del projekta Life spodbujamo e-krožno. Se pravi, ponovna uporaba, v samem projektu smo pa usmerjeni tudi v servisiranje in pa obnavljanje teh aparatov. Komunala Izola tako še naprej sledi podobni filozofiji kot pri centru uporabnih predmetov. Predmetom, ki imajo še neko uporabno vrednost, ponudimo posameznikom, ki si te predmete želijo, mogoče si jih pa po drugi strani ne morejo privoščiti. V smeri krožnega gospodarstva pa se obrača tudi koprska Marjetica. Samo podjetje se poskuša tudi preusmeriti v to krožno gospodarstvo in čim več narediti na področju tako imenovanega doma brez odpadkov oziroma izraza zero waste. Skupni cilj vseh deležnikov je jasen. Upamo in imamo cilj, da v Sloveniji vsaj okoli 20 tisoč takih izdelkov na leto ponovno vrnemo nazaj na trg. Zato res ni treba, da vam razno razni predmeti še naprej kradajo prostor. Zdaj lahko namreč leti hitro najdejo novega lastnika. Verjamem, da bojo Izolani in seveda tudi drugi obiskovalci na našem kotičku našli marsikatero stvar, predmet in napravo, ki jim bo prišla seveda lahko prav. Pričakujemo, da bodo tako občanke kot občani mestne občine Koper in občine Karan uspešno sodelovali v tem projektu in da bodo odslužene in še uporabne elektronske izdelke prinašali v ta kotiček. V Sloveniji se je v zadnjih 15 letih izjemno povečala količina odpadkov, med katerimi prepogosto končajo tudi predmeti, ki pa jim rok trajanja še ni potekal. Prav zato lahko vsi sledimo sloganu projekta, ki veleva še sem uporaben.